Ljudska univerza Šentjur in pa še ostali štirje partnerji v projektu Kult Pro pravkar zaključujemo. Sam projekt z naslovom torej Kult Pro. V dveh letih, kar smo izvajali projekt, ki je vreden več kot 330 tisoč evrov in pa financiran s strani IPA, predpristopna pomoč Slovenija Hrvaška v 85%. Smo pri vsakem partnerju izobrazili več kot 12, torej pri vsakem partnerju več kot 12 starejših oseb za področje vodenja naravne in kulturne dediščine. Hkrati smo izdali več jezični katalog kulturne in naravne dediščine na območju, v katerega smo vključili predvsem tisto dediščino, ki ni toliko poznana širši javnosti in pa seveda v okviru tega je nastala tudi spletna stran. Trajno samega projekta bo vidna vsekakor po končanem projektu, lahko pa rečem, da bo ta izobraževalni program, ki smo ga oblikovali v tem času, posredovan tudi ostalim področjem, ostalim organizacijam, ki želijo ta program uporabiti za izobraževanje odraslih. In pa katalog sam, ki bo posredovan oziroma že je turističnim organizacijam, razvojnim agencijam oziroma vsi tistim, kjer se ukvarjajo z turisti. Jaz upam, da bomo z temi rezultati tudi nadaljevali oziroma jih in nadgrajevali in jih potem v drugih projektih realizirali še torej s to nadgradnjo.